Kdo sem jaz? Kaj si resnično želim? In kako naj uresničim vse potenciale, ki ležijo globoko v meni? Da bi se lahko spoprijeli s tako globokimi vprašanji, sem se odločila, da vas danes popeljem na potovanje. Potovanje dolgo več tisoč kilometrov in 15 let. Ko sem se odpravila na to potovanje, sem bila entuzijastična diplomantka, pripravljena na pustolovščino. Vendar, pa kot je to v navadi, mi je življenje serviralo perfektno pravljico. Od dela s predsedniki do potovanja po celem svetu, sodelovanja s slavnimi zvezdami, nič ni bilo nemogoče. Vse, kar sem morala storiti, je bilo, da sem si zaželela. In ko da me je slišal duh iz Aladinove svetilke, paf, sem imela. Vendar, pa kljub izjemnosti dogajanja, sem se kot v glavni vlogi te kraljične lastne kreacije kmalu začela dolgočasiti. Zato sem se odločila, da si skariram še malo drame. Na robu obupa sem se tako znašla na vratih najboljše svetovalke v mestu z enostavnim vprašanjem. Pri 27 letih so se mi izpolnile vse želje, kar sem jih kadarkoli imela. Ne vem, kaj še naj tukaj počnem, oziroma kaj naj si še zaželim, da se mi to ne bi uresničilo. Ali je morda z mano kaj narobe? Svetovalka je sedela na svojem stolu, z nasmehom na obrazu in mi mirno odgovorila. S teboj ni popolnoma nič narobe, vendar ti ne morem pomagati. Odgovor me je zadel polno, tudi ona mi ne more pomagati, kaj naj potem naredim sama s seboj? Namesto princa, ki bi me prijel za roko in dvignil na svojega belega konja, sem se na svoje veliko presenečenje znašla čez mesec dni iz oči v oči za damo srednjih let, ki mi je predstavila enostavno dihalno tehniko. Po njenem mnenju je bilo to vse, kar sem potrebovala, da bi našla tisto, kar sem tako dolgo iskala, bistvo vsega, sebe. Seveda, kot politologinja, v čudežne tehnike takrat nisem verjela. Še najmanj pa take, ki niso imeli znanstvene podlage. Da bi učiteljica omilila moje dvome, mi je predstavila knjigo, na kateri je ta tehnika temeljila. In glej ga zlomka, knjiga je bila identična tisti, ki mi jo je pred 10 leti v Indiji na ulici izročil tujec. Vse, kar je ob izročitvi te knjige dejal, je bilo, da tudi če jo nikoli ne preberem, jo moram obdržati. To je bil trenutek, ko sem se odločila, da spustim svoja trda prepričanja in sem se podala na malce drugačno potovanje. Potovanje vase, kjer naj bi ležali vsi odgovori na moja takratna vprašanja. Vendar pa nekakor nisem mogla iz svoje kože. Seveda sem se odločila, da bom trdo garala in vadila tako dolgo, dokler ne bom sposobna ovreči ali sprejeti pozitivnih lastnosti oziroma pozitivnih učinkov te tehnike. Tako da sem vadila vsak dan naslednjih 5 let. In kaj se je zgodilo? Danes sem zaradi tega popolnoma drugačna oseba. Biti povezana sama s sabo mi pomaga, da lažje najdem kompromise, se povežem z drugimi in se v stresnih situacijah zelo hitro umirim. Poleg tega se je zelo povečala moja kreativnost, ki mi vedno pomaga, da najdem poti in načine za uresničevanje svojih idej, ki mi jih tudi ne manjka. Nikakor ne trdim, da nimam slabega dneva, tu in tam, vendar ko se ta pojavi, vem kaj in kako storiti, da bom v čim krajšem času ponovno na poti ravnotežja. Sedaj se najverjetneje mnogi od vas čudite in pričakujete, da vam v naslednjem koraku rečem, da zavežete svoje culice in gremo na pot, v svet, kjer ležite uspeh in sreča. Ne, tega ne bom storila. Nikamor vam ni potrebno iti, da bi lahko bili v življenju uspešni. Vse, kar morate storiti, je, da ostanete tukaj in poslušate naslednjih 5 točk oziroma smernic, ki so meni pomagale na poti do uspeha. In upam, da vas navdihnejo,
da najdete tisto bistvo vsega, sebe. Preden pa začnem, naj poudarim, da je vsak od nas edinstveno bitje. In ni modela, s katerim bi vam sedaj lahko predpisala recept za uspeh in srečo. Tega boste morali najti sami. Prva točka je dihajte. Ko sem bila v Indiji, sem si na učiteljskem tečaju joge močno poškodovala kolena. Po tečaju nisem mogla hoditi, zato sem se za mesec in pol znašla v hiši ajurvedskega zdravnika, ki mi je poleg stroge ajurvedske diete predpisal še točno določene dihalne vaje in veliko počitka. Na vse drugo bi morala za mesec in pol pozabiti. Seveda si nisem dala kar tako, še najmanj pa sem si dovolila predpisati počitek. Kadarkoli ga ni bilo, sem na skrivaj vadila, istočasno pa upala, da bodo bolečine izginile kar same. Ker ni delovalo, sem se kaj kmalu vdala in začela slediti navodilom svojega zdravnika. Preden sem se odpravila na potovanje v Himalajo, mesec in pol kasneje, so bila moja kolena popolnoma zdrava. Razlog za to je bil v globokem zavednem dihanju in nežnem gibanju. Drugič, kot je že kolegica dejala, razmišljajte pozitivno. Misli imajo moč. Spomnite se dneva, ko ste zjutraj vstali in ste imeli občutek, da bo ta dan šlo vse narobe. In kaj se je zgodilo? Pred hišo ste stopili v lužo, zamudili ste avtobus, da o politi kave čez sveže sprintano seminarsko nalogo tik pred rokom oddaje ne govorimo. In na to se spomnite dneva, ko ste verjeli, da vas nič in nihče ne more ustaviti. Ta dan ste blesteli. Pa vendar, dostikrat slišim, ko ljudje rečejo, res, vse sem naredil, trudil sem se, pa kljub temu je šlo vse po vodi. Seveda, ko govorimo o pozitivnem razmišljanju, je koncept precej bolj kompleksen, kot se zdi na prvi pogled. Kajti pozabljamo, da naše misli ves čas tečejo. Tečejo, ko jemo, ko spimo, ko smo na Facebooku, ko se pogovarjamo, ves čas. In v času, v tej hitri dobi, ko nimamo časa, da se ustavimo in poslušamo sebe, imajo te prikrite, podzavestne misli še posebej močen vpliv na kreacijo naše realnosti. Zato je za uspeh pomembno, da si vzamemo tu in tam trenutek in opazujemo svoje misli, še posebej tiste prikrite. Tretjič, zaupajte vase in poslušajte sebe. Ko sem bila v Indiji, sem prav tako imela veliko srečo, da mi je pot križalo veliko mojstrov. Nekateri so bili skromni, medtem ko so drugi na glas odgovarjali na vsa moja vprašanja, ki so se mi v nekem trenutku pojavljali v glavi. Kljub stopnji njihove razsvetljenosti in čudežnih močeh, ki so jih posedovali, pa mi je vsak od njih predlagal nekaj drugega. Pogosto so bili nasveti predhodnega mojstra popolnoma kontroverzni nasvetom naslednjega. Eden pa je bil celo tako napreden, da je v istem stavku uspel zanikati svojo prvotno trditev, pa kljub temu je stavek imel smisel. Najbolj me je zadela beseda mojstra, ki mi je pomagal do ozdravitve kolen. Tam je pred odhodom zelo samozavestno napovedal, da v primeru, da se odpravim na 10-dnevno meditacijo v tišini, bom tam zaradi svoje psihične šibkosti zdržala samo 5 dni. Po vsem, kar se mi je zgodilo, sem se odločila, da bom pa enkrat vendarle poslušala sebe. Odpravila sem se na 10-dnevno meditacijo. Zdržala sem 10 dni, brez ene same bolečine v telesu ali v kolenih, pa čeprav je to bilo 2 meseca po poškodbi in se med meditacijo nismo premikali do 2 uri. Te kontroverzne izjave in dogajanje so me naučili, da nihče ne ve ničesar o vas samih. Samo vi sami veste, kaj je najbolje za vas in česar ste sposobni. Pa čeprav cel svet meni, da to ni verjetno.
Četrtič, pričakujte čim manj. Verjamem, da tale predlog se zdajle marsikomu zdi precej nemogoč, še posebej v naši dobi visokih pritiskov in velikih pričakovanj, vendar je vseeno vredno poskusiti. Ko sva se ob 6. zjutraj po 2-urni hoji čez snežni metež z menihom, ko sva končno prispela, tik pred izvir reke Ganges na 4000 metrih, se je le ta na spolzkem kamnu ustavil in dejal: ne moreva naprej, vrniti se morava v dolino. Vse in edina stvar, ki je bila takrat v mojih mislih, je bilo, da ne bom imela slike iz izvira reke Ganges. Tragična situacija je bila enakovredna višini himalajskih vrhov. Ne bom je mogla postaviti na Facebook, se pohvaliti in dokazati uspešnost mojega potovanja. Seveda v tistem trenutku nisem razmišljala o lepoti trenutka, v katerem sem se znašla, o poti, na kateri sem se toliko naučila. Imela sem pričakovanja in niso se uresničila. Kljub razočaranju in jezi sem v pogledu na drseč kamen, na katerem sem stala, in prepad pred sabo, preko katerega bi mogla stopiti, da bi lahko nadaljevala pot, kaj kmalu umirila. Zaprla sem oči, globoko vdihnila in se sprijaznila, da izvira reke Ganges tokrat ne bom doživela. Ko pa sem odprla oči in bila pripravljena, da se vrneva nazaj, se je nebo, iz katerega so pred kratkim padale še debele snežinke, popolnoma razjasnilo. Da bi preverila, ali dejansko vidim prav, sem se obrnila k starcu, ki mi je z nasmehom na obrazu potrdil: sonce je. Šele, ko sem spustila vse svoje pričakovanja, se je odprla pot do najbolj svete reke na svetu. In še zadnjič, ter najpomembneje od vsega, je, da poslušate sebe in opazujete tišino. Samo ko smo v tišini, pridejo na dan skriti vzorci in načini razmišljanja, ki jih v divjem vsakdanu ne opazimo. Ko smo sami s sabo, imamo možnost slišati sebe, razumeti, kaj je tisto, kar si dejansko želimo. Poleg tega pa poiskati naš potencial v sebi, namesto da slepo sledimo pričakovanjem medijev in družbe. Poleg tega se nam, ko smo v tišini in ne razmišljamo kaj dosti oziroma ne delamo stvari, marsikdaj utrne odlična ideja, ki lahko že jutri postane svetovna inovacija. Preden zaključim, naj poudarim, da biti povezan s samim sabo pomeni živeti v sozvočju z naravo. Tudi v naravi, tako kot v naši hitro razvijajoči se družbi, glavna stalnica ostaja sprememba. Voda v potoku nikoli ni enaka, ko teče, se venomer spreminja, vendar bistvo ostaja isto. Ne pozabimo pa, da ko se sprememba zgodi v atomu vode, se bo ta sprememba odrazila v celotnem toku reke. Zato naj zaključim z mislijo starega modreca Gandija, ki je nekoč dejal: bodite sprememba, ki jo želite videti v svetu. Samo, ko boste pripravljeni sprejeti in ozavestiti načine in spremeniti načine razmišljanja, se bo spremenila okolica in odrasli te do vas. Ne zapravljajte časa, obrnite se navznoter. S tem, ko boste ozavestili potencial, ki leži v vas, boste imeli edino možnost, da ta potencial iz sebe začnete zrcaliti v svet. S tem se vam najlepše zahvaljujem in vam želim uspešno potovanje k uspehu.